Ma jezi me, kar se meni dogaja v tem King Kong teatru s to mojo tretjo predstavo Razočarana gospodinja pri seksologu. Zdaj smo imeli, v teh dneh še imamo Domžale, bomo imeli za 8. marca, veliko si obetamo Domžal, ampak v teh dneh smo imeli enih 370 že predstav, blizu 60,000 gledalcev, večja mesta bomo še obdelali, neko poslovilno turnejo bom imel jeseni s to predstavo. Zdaj imam 4. soigralko Mino Manojlović, zmagala je na audiciji, res fantastična, pevske, igralske, plesne kvalitete ima neverjetne, res na najboljših mladih obetajočih igralk je bila pred 10 leti v Beogradu, zdaj že 10 let živi v Sloveniji. Zdaj ne bom razlagal, kako se tukaj znajde, ampak mi smo ji dali, jaz sem ji dal priložnost, da se tudi v Sloveniji uveljavi, da vsaj vzdržuje to gledališko kondicijo s to mojo predstavo, ki je za njo kar zahtevna. Na to predstavo, govorimo o predstavi v Novi Gorici, ki je bila 15. februarja, po velikih zapletih, da smo sploh dobili termin v kulturnem domu, gostovali 15. februarja pred tako rekoč razprodano dvorano. Dvorana ima kapaciteto, ne vem, 340 ali koliko jih ima, mi smo imeli tam 310, 20, kaj pa vem točno koliko, gledalcev. Zdaj jaz povem, da vsi ti gledalci, ne rečem, da vsi, kolikor je bilo videti in kolikor boste videli iz posnetka, so bili tako rekoč v ekstazi. Vi ne boste videli aplauzov, ki so sledili non-stop 90 minut predstave. Mi dva z Mino, to je ime moje soigralke, ki je bomba, ne, sva morala tu in tam ustaviti predstavo za par sekund, zato da so se gledalci nasmejali, odsmejali. Tudi minva z Mino sva imela predahe smeha, ker tako improvizirava, da greva včasih en drugemu v nasmeh. Ne? To se reži ona bolj kot jaz pa bolj kot ona, pa tako naprej. Ne? In ta predstava v tej dvorani je bila ena najboljših. Odziv publike boste videli. Zdaj, kaj se meni vse dogaja s to predstavo, ne, to... Jaz sploh ne smem v Krško. 5 let že imam to predstavo, vmes je bil COVID. 24. bi mogli imeti predstavo na Jesenicah. Ne vem, direktorca, župan, ne kdo, ne pusti. Backup je bil Slovenski Javornik, blizu Jesenic. Nismo smeli niti tja. Kranj, kulturni dom tam, Prešernov, prepovedan. Nov Mest, gledališka dvorana, prepovedano. Ne sme, Vodeb ne sme. Tlele v kak ljubljansko gledališče prišel. Enkrat je šel nekdo vprašati Uršula Cetinski, če bi Vodeb lahko prišel. So ga na pas mater nagnali. Nov Mest, Koper. Ni variante, da kamorkoli pridem tako brez zadržkov. Včasih ne vprašajo, večinoma pa ko zvejo, da sem jaz, ne, ta gledališki mojster, režiser, scenarist, pa še glavni igralec. Ne. In nikogar ne moti, da tukaj imam še soigralko, po Uršuli Soban, Moniki Jekler, Vesni Anđelković, zdaj Mina Manojlović, da tudi one trpijo, ker se mene jebe na tak način, da to v eni normalni, demokratični, kulturni državi, kjer obstaja nek, rekel, bonton, tudi gledališki bonton, da se to ne dogaja. Da bi tam, ne, po predstavi, namreč govorim zdaj en teden po predstavi, po super predstavi, sklepni aplauz boste videli, se najde ena nevrotična moškinja, feministka, aseksualka, zafrustrirana ženska, če je to bila ona, ne, ki napiše, in zdaj si vi poglejte si
ta dopis, pa naj ga preberem, piše, dne 15.2. Ste imeli naslovljeno na upravo zavoda, se pravi na direktorico zavoda kulturnega doma. Predstavo ste imeli Razočarana gospodinja, ne piše še pri seksologu. Žalosti me, da tako primitivno predstavo sploh da gostite v programu, da jo date v program, da jo daste v program. Tu so samo poniževanja, primitivne, žaljive besede na račun žensk. Mislim, jaz pa vsakih 5 minut naslovim na moške, ki niso v redu, dikcijo, tega je treba ubiti, ker ni dostojen moški, in se hecamo. Tak pa tak je, tega je treba ubiti. To jaz skozi govorim, ta pa žalim ženske. Če bi prišla sama, očitno ni bila sama, če bi prišla sama, bi zagotovo zapustila podčrtano dvorano, se pravi predstavo. Ljudje bi se radi malo posvetili, poveselili, zabavali, ne pa odšli iz predstave zgroženi nad vašo izbiro nastopajočih. Predstava ni bila vredna niti centa. Podpis v razmislek. Zamislite si, pogledajte si aplavz. Dajmo si ga pogledati, ta aplavz. Dajte nam iskren nasvet. Dajte domov na brikete. Zdaj si pa, kam boste dali ta dopis, Pa ljudje so se to križali, take ovacije so bile, potem smo šli na pijačo, so hodili k nama, k meni, k svoji igralki, čestitali, ta njena sorodnica, ki je videla vse predstave v Srbiji, ki jo pozna od rojstva, je rekla, navdušena, poznavalka gledališča, navdušena nad menoj, srbska poznavalka, pa je rekla, tale scenarij je pa prefinjeno pisan, ker vse drži, namreč operiran s tudi imenom, kot so, Tito, recimo, Jovanka, Herta Haas, to je bila žena od Tita, Pelegrina, kaj ta, Pojka, s katero ima Žarkota, Mišota omenjam, vse drži, vse z rokava stresam, ker sem imel nekaj nastopov oziroma faktor na temo Jovanke, tudi Tita, ki ni imel dvojnika. Vse je konsistentno, ta poznavalka gledališča, ljubiteljica gledališča, vse pozna. Genialna predstava, soigralka dobi cvetje, aplavz, bis, vse. A ta ženska prav, namesto da bi se ljudje malo poveselili, malo zabavali. Zdaj, bom rekel, jaz bi dal jajce na klado, če je, ne vem, kdo se na katerikoli gledališki predstavi bolj zabaval kot na tej moji razočarani gospodinji pri seksologu. Ne vem, kaj naredim.
toči cviljo med predstavo, če moramo midva time out vzeti, da se odsmejijo do konca, če se midva reživa, ne, potem verjemite mi, ne, če niste ranjeni na točki seksualnosti, ne, spolno zlorabljene ženske, tole težko prenesejo. Kaki aseksualni moški tudi, ne, ker se tudi norca delani iz aseksualnih moških, ne, se ne znajo lotevati na dostojen način svojih žena. Tudi kakšni cerkveni velemojstri Boga, pa to jih tudi lahko malo premetava, ne. Ravno v Novo Gorico, v Solkan, so mi enih 5 let nazaj, pred korona krizo, za novo leto, pripeljali Nuno v prvo vrsto. Nuno. Jaz sem rekel, Nuna te predstave ne sme videti. Oziroma ne smejo otroci videti. Ne. To pismo ni otrok pisal, ne. Čeprav je otročja pisava. Ne. Neka upokojenka je mogla biti. Ne. Otroci prepovedane, ampak torej Nuna, gospa Nuna, tole ne bo šlo, jaz sem vsega hudega vajena. Po 5 minutah je oddrdrala ven, kakor se je noge nesle. Zdaj ne vem, ali je lahko zlat. Mislim, midva sva tam dostojna. Najin jezik ne da je vulgarno oster, ampak je simpatično smešen, malo rudarski, ne, knapoščino imam tudi, ne, tudi tale soigralka Rada Pušič-Kurc je bosanka, ne, tudi vsega hudega vajena, dobro zgleda. Skratka, zadeva je bila tam štimala v nulo. Potem pa dobim pa ta dopis, ne vem kam ga bi dal, ne vem, sestavlja je dopis našemu King Kong teatru, tam neka tajnica, sekretarka, kaže Martina Mavrič, nepomembna. Ampak po naročilu direktorice, in direktorica je rekla, da se je odločila na podlagi takega anonimke 1 proti, ne vem, 300, da ne bo več ta predstava gostila v njihovem novogoriškem kulturnem domu. Ne? Mirko Brulc, bivši župan, je predsednik sveta zavoda. Jaz sem bil direktor sveta zavoda, torej direktor zavoda, tudi kandidat za kulturni zavod sem bil jaz, za direktorje, ker smo želeli znižati stroške in bi jaz kot magister sociologije kulture in magister športologije bi bil direktor zavoda za šport in kulturnega zavoda, zavoda za kulturo Delavski dom. In zdaj, da bi nekdo meni takle dopis napisal, jaz imel pa argument v video posnetku, da bi jaz vprašal nekoga, ki je tam bil, če tudi tonskega mojstra, ki je bil izredno neprijazen do nas, ne, žal naprej, nekaj me imajo, ne vem, za pol hudiča, jaz pa levičar Strbol, ne, da bi se to pozanimalo, kaj smo se mi tam šli. Mi smo imeli kulturno predstavo, ne, nobeni državi se ne zgodi, da bi takle dopis se spravil na nekoga, pač sem režiser, scenarist, glavni igralec, ali pa na King Kong teater, ki si lasti to predstavo, ne, da bi zdaj pa ta predstava ne bi smela več gostovati. To je v najhujših železnih časih v Jugoslaviji, ali pa zdaj v Severni Koreji. Ne vem, kaj ima zdaj Rusija, pa Putin. Mislim, Mirko Brulc. Rega, ti si predsednik sveta zavoda, kjer mu direktoruje Pavla Jarc. Ne vem, če ima ta kaj Stejo Jarc, ampak zagotovo ima z Gibanjem Svobodo oziroma z levo sceno, ne. Pa ste jaz levičar, ne. Ampak, ne, tudi iz kakšnega Goloba se mal ponorčujem v predstavi, tudi iz kakšne Urške Klakočar Zupančič, tudi iz Kučana, tudi teh cerkvenjakov, ne, ker nisem ne lev, ne desen, ne. Mislim, zdaj komu zdaj raste oslovska ušesa? Da gre dopis napisati na King Kong teater, da ta predstava ne sme več gostovati v kulturnem domu. Nismo imeli več niti ambicije tja priditi. Ne? Ker je to 360 predstava, tam enih 420, 450 jih bomo šli imeli v tej poslovilni turneji. Vse lahko mi gremo tudi v Gorico. To ni edina. 3-krat smo že bili, 4-krat. Ne?
Sej, poleg kulturnega doma obstaja še kupica hotelov, ne? Tista Perla se mi zdi s tistim amfiteatrskim kazinojem se mi zdi super za to predstavo. Tako kot Kongo, Supelski, ne? Pa imajo še drug kulturni dom, ali kaj, ne vem kakšen dom v Novi Gorici. Ampak ponizati se, da uslišiš te eno pretegnjeno babo, na drugi strani imaš pa 300 euforičnih gledalcev. Pavla, dej se strezni. Mislim, malo sem popizil tudi zato, ker so nam odpadle Jesenice, ker ne smemo v Nov Mest, Koper, Krško, Kranj. Spoštovani gledalci, če brat, da mi kam pridemo s tolo kontroverzno predstavo, javite se mi, javite se mi. Zdaj si pa še enkrat pogledajte tale aplavz, sklepni aplavz. Kaj ne drugega rečem? Čao! Dajte domov na briketa. Dajte imate sabo,